Zdravo, moje ime je Primož Golavšek, prihajam z podjetja Comtrade Sistemske integracije. V Comtradu sem zaposlen kot specialist na področju Microsoft Power platforme. V podjetju Comtrade se ukvarjamo z avtomatizacijo, optimizacijo raznih poslovnih procesov pri različnih strankah. Bodi si to z umetno inteligenco, bodi si to z različnimi orodji, ki jih ponuja Microsoft. V življenju pa me najbolj žene ambicioznost, ki pa je tudi ena izmed vrednot MChama. Hvala.